Pozdravljeni vrtičkari, danes bomo opravili ekstremni test z ruskimi vilami, in sicer malimi in velikimi. Tukaj imamo težka ilovnata tla, to lahko preverimo tako, da so tukaj, vidimo, kar močne grude. Sam teren, na katerem delamo, je res ekstremen. Če pogledamo, zemljo je trda, zbita, po njej smo hodili, ko smo pripravljali vrtno pot in v ozadju visoko gredo, tako da poglejmo, kako se dela. Z malimi ruskimi vilami je najlažje delati tako, da jih v tla zapičemo dobrih 5 cm od prejšnjega mesta rahljanja. Rahlo privzdignemo in poglejmo, grude se drobijo. Kljub temu, da je zemlja zelo zabita, je delo poteka brez težav. Ponovimo, zdrobimo grude. Ko delamo z malimi ruskimi vilami, jih ne rabimo dvigovati in premikati. Delo je najlažje poteka tako, da jih enostavno potegnemo nazaj, privzdignemo, pritisnemo v tla in spet zdrobimo tla. Postopek ponovimo, potegnemo nazaj, privzdignemo in jih potisnemo v tla. Rahljanje na ta način poteka malo drugače, kot smo navajeni z lopato, z ostalimi vilami, ko obdelujemo tla iz leve proti desni ali obratno, odvisno ali ste levičar ali desničar. Tukaj pa še enkrat ponovimo, rahel potek nazaj, pritisk v tla in drobljenje. Ponovimo postopek, gremo nazaj, privzdignemo, pritisnemo tla in tla zdrobimo. Vidimo, da male ruske vile zelo dobro drobijo tla, pa poglejmo, kaj se dogaja z velikimi. Velike ruske vile so na kolesih, če pogledamo, jih sploh ni treba nič dvigati, tudi pripeljamo jih enostavno na vrt. Poglejmo, kako se bodo v ekstremno težkih razmerah obnesle velike ruske vile. Ponovimo postopek, pritisnemo tla. V teh ekstremnih tleh imam občutek, da se tla nekoliko lažje drobijo z malimi ruskimi vilami, ampak tudi z velikimi ruskimi vilami poteka zadeva brez težav. Tako, to je bil preizkus na ekstremno zbitih ilovnatih tleh. Če pogledamo samo strukturo zemlje, pa imamo občutek, da se pri velikih ruskih vilah tvori nekoliko manj grud. Zemlja se z rahlim pritiskom celo lepše zdrobi, tako da moja ocena je, da v tem primeru v ekstremno težkih tleh z velikimi ruskimi vilami obdelamo večjo delovno površino in tudi zdrobimo zemljo nekoliko lepše. Tako da vsi tisti, ki imate težave s hrbtenico, z težkim delom oziroma s pripravo tal, za pravzaprav ruske vile, prava rešitev za tudi težka zbita ilovnata tla, delo še lažje poteka v lahkih peščenih tleh. Vsekakor pa se dela lotimo takrat, ko se zemlja ne oprema obutve, ko se primerno drobi, in takrat bomo lahko obdelali ekstremno težka zbita tla in tudi lahka peščena. Predhodno sem pokazal uporabo ruskih vil v ekstremno težkih zbitih tleh, zdaj pa prihajamo na normalno vrtno gredico in poglejmo, kako se bo delo z ruskimi vilami obneslo na taki gredi. Nahajamo se na normalni vrtni gredici, kjer globoko rahljamo tla. Za rahljanje uporabljam velike ruske vile. Vidimo, da na normalni vrtni gredici velike ruske vile lepše drobijo zemljo, delovna širina je večja, kar kaže na to, da so za vrtičkarja praktično velike ruske vile bolj uporabne kot male. Sila se razporedi na dve držali, tako da je zagotovo sila manjša za drobljenje. Zemlja vidimo že na sami gredici, da se dosti lepše drobi drobno grudičasto strukturo,
kljub temu, da smo na isti gritici pri potegu nazaj, nam pomagajo kolesa, tako da ruske vile, velike, vidimo dosti lažje in lepše premikamo po sami gredici. Tako za kakšno vrtno površino velikosti 100-150 kvadratov priporočam uporabo velikih ruskih vil, tam do kvadrature 60 kvadratov in več, pa priporočam lahko tudi male ruske vile. Sam pa sem nad delom z velikimi ruske vilami dosti bolj navdušen kot nad malimi, tako da jih priporočam tudi vsem ostalim vrtičkarjem. Potem, ko smo pripravili gredice z ruskimi vilami, uporabimo še priročno ročno frezo. Na ta način tla pripravimo drobno grudičasto strukturo in potem že lahko začnemo setvijo in sajenjem. Za pripravo gredic po tem primeru ne rabimo grabelj. Delo z ruskimi vilami je zagotovo v užitek, zagotovo bo olajšalo rahljanje tal vsem vrtičkarjem. Moje ime je Davor Špehar, veseli me, da me spremljate pri delu v vrtu, sledite mi tudi na Facebooku, YouTubeu, Instagramu in spletnem portalu Zeleni svet.